ta avto ima nekaj, čemur Mazda pravi lebdeča sredinska konzola. Od tukaj se nič ne vidi, od strani. Ja, električna je. Pravzaprav je Mazda MX-30 ta prva električna Mazda sploh. To je drugač dost pomemben podatek, ne? Zato ker prvi vtisi so pomembni, ne? Zdaj, če se ti zdi, da je MX-30 velika približen toliko kot CX-30, CX-30 je Mazdin klasičen SUV, je pa imaš prav, zato ker sta po dolžini praktično enaka. Zdaj, komu je namenjen? Verjetno tistim, ki jih elektrika pali, pa ki so zadovoljni, zdaj mora reči 200 ali pa mogoče malo čez kilometrov dosega. Mazda sicer pravi, da je tega uradno za 265 kilometrov, verjetno se da tudi te številke priti, če si izbereš eno ekstremno, dajmo reči, ne preveč hitro podeželsko traso. Ampak priznati pa moramo, da 200 ali pa 200 plus kilometrov dosega, predvsem takrat, ki začneš ta avto primerjati s tekmeci, ko bom rekel, nadpovprečna gotov ni, mogoče v kakšnem primeru celo pod. No in s tem dosegom, s to razmeroma majhno baterijo, pa prijemo do številk malo pozneje, si je Mazda zmanjšala že tako, bom rekel, nišno skupino kupcev, ki pa itak, še posebej, ki prije do dosega, postaja iz leta v leto, da ne rečem iz meseca v mesec, vse bolj zahtevna. Drugač pa Mazda svojo baterijo s kapaciteto, mislim, da 35,5 kWh zagovarja predvsem z argumentom, da povprečen kupec, voznik električnega avtomobila običajno itak ne naredi več kot 200 km na dan. Se to velja tudi za povprečenega slovenskega voznika. Mora vsak sam vedeti, ne, koliko mu zadostuje, kje bo polnil, a je to dovolj. In zdaj valjda takoj prijemo do porabe, ne. Mazda pravi, da je povprečno tamene 17 kWh na 100 km, lahko je to dost nižja, če zbereš ta pravo traso. V mojemu primeru, čak, koliko je moj povprečje? Čaj, sem malo. Kje že piše? Evo, v mojemu primeru 18,4. Moram pa priznati, da se kaj fejst nisem trudil. Pa verjetno je v tem trenutku vrhunski moment, da omenim, da Mazda pripravlja tudi MX-30 z bencinskim podaljševalnikom dosega, ampak pri celi stvari mene najbolj rajca to, da bo ta bencinski podaljševalnik dosega, opa, pardon, rotacijski motor, to se pravi vanka. Končno spet. Čeprav taki bolj pomožni vlogi. Pa da noter rekel, da nisem nič o zmogljivosti govoril, tam za 145 kojnov ima, pa za 270 Nm navora. Pa dejansko tudi 5 stopen regenerativnega zaviranja, ker je velik, ponovat so koliko 3, ali pa včasih še tone. A veš, tukaj nastavljaš intenzivnost, ne, in ker nastavljaš na najvišjo stopno, so pojemki pri regenerativnem zaviranju do 1,3G. To je že ful. Zdi se mi precej ukretna, slutim tudi tist športen podton, ki je drugač značilen za vse Mazde, ampak če sem čist iskren, počas sem vozil. Niti mikal me ni, da bi zdaj šel iskati ovinke. Dobar, zdaj pa čas, da pogledamo v kabino, pa pejmo najprej v drugo vrsto, mogoče predvsem zato, ker je dostop do nje precej specifičen. Tukaj le zuni kluke ne boš najdel, verjetno mrzdo od vas že ve, zakaj gre, zato ker so vrata, ki omogočajo dostop do druge vrste, samomorilska. Vidiš, tukaj le je kluka, zagrabeš in odpreš. Je pa res, da takšen pristop omogoča zares lahek dostop do sem zadi. Za prostor dostkrat rečem, da ga je dovolj vse smeri, ne. Danes pa tega ne morem, zato ker, no, za nogice bi mi ga hitro zmanjkal. Zdaj le ga je dovolj, ne, ampak sem da v sprednji sedež precej naprej, da sem lahko prišel sem zadi brez kakšnih kol, brez da bi se matral, ne. Ampak tisti, ki so malo bolj drobni, recimo otroc, ki se bojo pogosteje tukaj znajdel, ne bo noben problem. Poglej, takole zgleda armaturna plošča, jasen Mazdin stil, ki ga prepoznamo iz drugih sodobnih Mazd, vse skupi razmeroma prečiščeno, ampak moram reči, da v oblikovnem smislu v tem primeru precej ful je zanimiva, no, ampak moraš pogledati sta pravega kota, zato ker ta avto ima nekaj, čemor Mazda pravi lebdeča sredinska konzola. Od tukaj se nič ne vidi, od strani. Le bom malo stran stop, pa bom pozumil, pa sta pravega kota pokazal, pa ti bo pa hitro jasen. Pa da se bo še lepš videl, moram odpreti tudi voznikova vrata, pa tudi to moram pohvaliti. Kot odpiranja je izjemen. Poglejte, to je 90 stopinj za prva vrata. Jaz ne spomnim se, kdaj sem na zadnje, kaj tacga je imel. Vidiš, prav hecen zgleda, pod kakšnim velikim kotom se vrata odprejo. Evo, zdaj imamo pa ta prav kot, pri katerem dejansko vidiš, kako je vse skupaj oblikovan. A?
pri tem pristopu imamo prednosti pa pomankljivosti. Kaj je očitna prednost? Sredinski greben je dvignen, kar pomeni, da je zelo blizu volana. In zato ima voznik vse skupaj zelo pri roki. Poglej, koliko je tukaj prostora? 20 cm in tukaj najdeš vsa stikala, ki jih potrebuješ, da upravljaš z umestnikom tukaj zgori. In gre ta spodnji zaslon ima tukaj ob strani klasična stikala. Vidiš, lepo dostopna, velika, pa tudi kakovostna. Ampak je pa celoten zaslon namenjen izključno upravljanju s klimatsko napravo. Vse ne rečem, da bi ga mogel še za kaj drugega ponuditi, ne? Je pa vse malo hesen, koliko je velik, pa vse, kaj na njem dobiš, je klima. No, potem imaš pa tukaj spodaj, vidiš en razmeroma velik predal, ki je zelo koristen, mim grede kapa dol, tukaj imamo tudi, vidiš, 220, pa tam je dva USB-a. A veš, je razmeroma velik, ampak je pa tudi težje dosegljiv, to je pa treba priznati. Pa verjetno je mrzdo med vami že opazil dodatke iz plute, pazi to. Najprej moram povdariti, da tega ne dobiš pri vsaki MX-30, da gre za dodatek, ki se mi zdi, da je povezan z višnjimi stopnami opreme. Zdi se mi pa uporabni plati fajn, da so prilagodljivi. Le, v tem trenutku imam jaz tukaj odlagališče, ampak tukaj spodaj se skriva pa cup holder. Pa pa če spet tole odstranimo, ne, imamo spet dostop do razmeroma velikega predala pod naslonom za roko, ampak tudi takole ga je težko dosežeš, bo treba kar odpreti, pa potem noter seč. Pa še en razlog je, zakaj je tukaj noter pluta. Ne, ne vem, če veš, ampak Mazda je pred, se mi zdi, da 100 ali pa celo več kot 100 leti začela z izdelki iz plutovine. Ne, mal kimajo svoji preteklosti. Moram pa nekaj pohvaliti, ne. Kakovost, sestavljenost te kabine, feeling v notranjosti je odličen. Mazda nadaljuje ta trend in to mi je zelo všeč, ker ne morem ene besede reči. Ko folk vprašal, ti je pa res Mazda, da je bolj tako premium znotri. Pa jaz rečem, ja, ja, dejansko. Feeling, ki ti stvari začneš grabati, šlatati, kako je se skupaj narejen. Je. Je tako, kot mora biti. Pa še eno stvar moram pohvaliti, CX-30 je že v seriji nabita s toliko ene opreme, tudi varnostne. Ne bom vsega razlagal, če te zanima, pet Google. Torej, Mazda MX-30 je huda električna specifika, ki ima kupenih pozitivnih lastnosti, zelo prijetno stepele, okretna je. Je pa res, da se druga vrata ne morejo neodvisno odpirati od prvih, ne. Tu je malo češko, ampak za takšen sistem so se odločili. Dizajnersko samosvoja, v kabini zelo kakovostna, doseg pa, če ga primerjaš s tekmeci, pa tudi hitrost polnjenja, ja, tukaj imajo pa kaj še za narest. A se strinjamo. Nač, to je to. Folk, lepo se imejte. Ajde.